Dr. Zoro Konjajev, rojen Ostritar, je druga svetovna vojna ujela med študijem medicine v Ljubljani. Najprej je vojna vzela moža in potem, ko so jo zaradi aktivnega dela v osvobodilni fronti skoraj da aretirali, ji je skupaj z 9-mesečno hčerko uspelo priti na osvobojeno ozemlje v Beli krajini. Kot aktivistka in zdravstvena delavka je delovala v civilni bolnišnici osvobodilne fronte Kanižarica, kjer je kot inštrumentarka asistirala tudi pri operaciji Franca Rozmana Staneta. Bila je priča njegovi smrti. Po vojni je nadaljevala študij na medicinski fakulteti v Beogradu in v Ljubljani. Specialistični izpit iz pediatrije je opravila v Zagrebu, številna strokovna izpopolnjevanja pa v Parizu, Cirihu in Moskvi. Na univerzitetni pediatrični kliniki je vodila UNICEF-ov center za nedonošenčke in poznaje center za intenzivno nego nedonošenčkov in novorojencev, ki je bil hkrati tudi jugoslovanski demonstracijski center. Bila je med pioniri bolnišnične higiene in pri uvajanju humanih načel v neonatologijo za ohranjanje sožitja med starši in otrokom v porodnišnici oziroma bolnišnici. Raziskovala je različna bolezenska stanja novorojencev, zlasti znotraj materične okužbe plodov z virusi. Lahko bi jo uvrstili ob bok odkriteljem Zika virusa. Doktorsko disertacijo je zagovarjala na Medicinski fakulteti v Ljubljani. Objavila je številne znanstvene in strokovne članke in monografije. Njena knjižica, Njega dojenčka, pa je bila dolga leta priložena paketu za porodnice, kot pomemben ukrep v zdravstveni prosveti. Zaradi preproste in razumljive razlage je bila knjižica pri materah zelo priljubljena. Tudi po vojni je dr. Zora Konjajev opozarjala na izvrstno in izvirno organizacijo partizanskega zdravstva, saj podobne organizacije ni bilo nikjer drugje. Bila je prejemnica državnega odlikovanja Srebrni častni znak svobode in častna meščanka Ljubljane. Umrla je novembra leta 2020 zaradi težav z dihanjem po okužbi s COVID-19. Pozivam kot ženska ženske, da ne pozabimo na naše predhodnice, ki so bile pripravljene žrtvovati življenje v boju proti fašizmu. Da se tudi mi postavimo po robu temu zlu za človeštvo. Predvsem je pa naloga mam, babic, da vzgajajo svoje otroke in vnuke za demokracijo, za ohranjanje človekovih pravic in predvsem za domoljubje in vrednote, za katere so naši predniki padali.